ne obstaja lepši von na tem svetu? Ne. Po mojo tako nebesa dišijo. Sigurno. A si se kdaj sprašval, zakaj ne delajo smreht za v avto z vonjem po žaru? Mih je celo življenje se to sprašujem. Pridruži se žar legendam. Slovenski svinski stejki 23% ceneje in slovenska piščančja nabodala 3,55 €. Lidl, preprosto več za vas.